Prav lep pozdrav voščim vsem, ki ste v naši družbi. Ja, potem, ko se je včeraj Slovenija zmago proti Kazahstanu uvrstila na Evropsko prvenstvo prihodnje leto v Nemčiji, se danes nadaljuje domača klubska scena. Ja, ne najboljša podaja, napaka Kranjčanov, 3-3, tale situacija, pa poglejmo, kaj lahko Zavrč iztrži, priložnost in žoga je v mreži. Vodstvo Zavrča, zadev je Rok Zorko že v 6. minuti tekme. To je seveda odlično, gledano iz nevtralnega zornega kota, hiter zadetek danes v športnem parku Zavrč. Veselje pa peščice gledalcev. Odigrana septembra leta 2016, ko je na tem stadionu slavil Triglav z 2-1, to je bilo v drugi slovenski ligi takrat, ni še konec akcije, je morda priložnost, pa zdaj podaja priložnost in 1-1. Zadev je Leon Kondič, 1-1, torej zdaj v športnem parku Zavrč. Kranjčani niso imeli veliko zaključnih strelov, tokrat pa se je žoga potem odbila in natančen strel Kondiča za izenačenje. Kuvek. Ja, močan strel daleč, tokrat to da žoga mimo vrat Predikaka. Predikaka dobra podaja. Ali bodo domačini prišli do strela? Da, to da Pokorn. Dobra, odlična podaja Pokorna, tu je priložnost za Kranjčane, to da brez strela je ostal Kondič. Ja, kaj se zdaj dogaja? Rdeč karton za vratarja Maroha. Karton za vratarja Maroha. No, ne vem točno, kaj se je zgodilo. In pa Dakič. Dobro, zdaj Dakič je vedno Dakič, ki preigrava. Preveč je bilo nogometašev Zavrča in na koncu dosojen prekršek nad Dakičem. Obenem pa tudi rumeni karton. Prijel se je za glavo tam domači kapetan Potočnik, koga je doletela kazen, ki iščejo pot do zmage po rednem delu tekme danes. Čadež, priložnost Čeh in žoga je v mreži. Zadev je Mark Čeh, gol Triglava v 88. minuti. 1-2. Kranjčanom je torej uspelo streti domačo obrambo po izključitvi Bojneca. Napredovanje kranjskega Triglava v osmino finala pokala. Hvala za vašo družbo, lep dan želim še naprej.